žalosti, ko poslušam po radiju, kak so državljani proti javnim uslužbencem. Kar pa seveda ni čudno, če nam je prejšnji predsednik vlade Pahor recimo razlagal, da nas je 50% več, da smo privilegirani sloj, ne? Za njega je privilegij, če dobiš plačo. Ne? Tudi vlada bi mogla preskrbeti, da imamo vsi plačo. Ne? Zato, ker učitelji smo bili že velikokrat izigrani. Poleti, da ne vem, kdaj so nam že tako vzeli 8%, zdaj nam bojo pa še ure vzeli. Že tako imam manj dela, kot sem imela preleti, oziroma manj ur priznanih, pa več dela. Proti boljše pogoje, ne? Proti odpuščanju delavcev. Smo veliko boljše pogoje, tako kot še zdaj. V našem zavodu se pridružujemo večinskemu mnenju članstva sindikata. Za stavko smo se opredelili zaradi napovedanih poslabšanih pogojev strani vlade, zmanjšana masa plač v javnem šolstvu, kar bo imelo za posledico odpuščanje zaposlenih in nižje plače. Tako ukrep bo posredno vplival tudi na kakovost javnega šolstva, kar bodo občutili udeleženci izobraževanja starši otrok. Vlado pozivamo, da enkrat dokončno preneha sprenevedanje, da smo šolniki molzne krave in da Slovenija zaradi nas ne more izstopiti iz krize. Vlado pozivamo, da v državi ustvari pogoje za pravno državo in da začne tudi samo funkcionirati v prid pogojem pravičnosti, enakovrednosti, predvsem pa, da poskrbi, da ne ogroža socialne varnosti, ki smo jo v letih samostojnosti pridobili. Kaj danes stavko imamo? Zaradi tega, ker so kršene pravice javnih uslužbencev, zaradi tega, ker se vlada ni pripravljena pogajati z javnimi uslužbenci, zaradi tega, ker vlada niti ne ve, da javni uslužbenci, kaj javni uslužbenci zahtevajo in dva dni pred napovedo na največjo stavko v državi, v bistvu ne ve, ali ima minister sploh mandat za pogajanje ali ga nima. Zato, ker vemo, da smo že v teh letih javni uslužbenci mnogo popustili, da se nam je že dovolj stvari vzeli, da bo enkrat treba začeti jemati na pravem koncu, torej tistim, ki prevzamejo v državi levji delež stroškov, to pa definitivno nismo javni uslužbenci. Hočemo za svoje pošteno delo tudi pošteno plačilo. Zato, ker imamo medicinske sestre dovolj, dovolj je zmanjševanja, odpuščanja, izgorelosti na delovnem mestu, skratka, mogle bi stopiti skup, da bi nekaj dosegli v te državi. Ker se treba boriti za tisto, za kar so se borili naši predniki. Predvsem mislim, da je največji problem je korupcija, ker denarja dejansko ne more biti, če vidimo, kako se dela denarja, kako se vpliva denar. Sindikati mora reči, da tudi delamo nekaj na tem, da bi preprečili to korupcijo. Alternativa, ja, ti sem razmišljala o tem. Učencu je itak čezni v prvem razredu, ki imaš je pri nas 25, je dosti bolj težko delati, kot prej, ki je bilo 17. Dva pa 17 imamo pa enega. Seveda, za en dan nas ne izpustijo v državni zbor, pa bomo povedali vse. Pa tam zamenjali vse. V glavnem to, ne, zakaj se mora ravno na javnem sektorju v bistvu reševati kriza. Jaz mislim, da so največji problem banke, ne, in ne toliko javni službenci, verjetno manjka zelo veliko denarja tam, ne, in naj se te stvari s korupcijo rešijo ta prvo in potem bo verjetno rešeno tudi marsikaj še ostalega. Ja, treba je začeti pogledati, kje je tista glavna vreča brez dna, torej bančni sektor, treba je začeti spoštovati neke splošne civilizacijske pa kulturne norme, to se definitivno začne pri vrhu v državi. Torej, ne more se jemati tistim, ki pošteno delajo in hoče biti to tudi pošteno plačanje. Kadrovske normative, da se v bistvu masa plač ne bi zniževala in enostavno dostojanstvo na delovnem mestu. Kakšne rešite? Seveda. Zaprvo vsak politik mora imeti odgovornost. Če enkrat ga naženemo, mora dati, da dobi nezaupnico, nima kaj delati več v politiki do konca življenja. In enako mora biti tudi gospodarstvo neka odgovornost. Ko nekdo je baraba, ne zmore več upravljati tistega dela, za kar je bil baraba. Ferti.
Moje mnenje je to, da bi mogli postopke sprožiti za vse denar, ki je vložen v davčne oaze, ne? To so milijarde, to vsi vemo. Ne? Ta denar bi jaz osebno dal firmi, ki pošteno plačujejo delavce, dajo na razvoj. Ne, in ves ta denar pokraden, lahko rečem, ne bi ga podaril, dobesedno podaril bi ga pošteni firmi, pošteni menedžerji. Najprej moraš pri sebi, šef mora pri sebi največ denarja. Potem pa gre vzgor in vzdol. Tajkunov, ker so pobrali ves denar. Neke konkretne ideje nimam. Jaz mislim, da dovolj politike plačujemo, da se s tem ukvarjajo in mislim, da je zadnji čas, da tudi neki poštenega nagruntajo. Na pri tistih, ki si polnijo žepe na račun našega pravičnega dela. Denar ima dovolj, sam kam ga razporeja, naj premisli.